No, tega malega vročekrneža premore za res vsako gospodinstvo. So eden tistih aparatov, ki neumorno dela, dokler je v njih vsaj še malo življenja. A seveda, ker so likalniki veliko v uporabi, se tudi določene komponente hitro obrabijo. In eden glavnih šibkih točk je izrabljen kabel. Takole izrabljen oziroma uničen kabel lahko predstavlja smrtno nevarnost za uporabnika. Seveda pa menjava kabla ni zahtevno opravilo, zato se dajmo mi kar lotiti tega. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Aha. No, takole izgleda nov kabel, ki ga za male denarce kupimo v trgovini. Ima posebno tkaninjeno izolacijo in je zato odporen na temperaturo, zato za likalnik vedno mora biti takšen kabel in ne kakšen drug, navaden. Pa dajmo se mi tega kar lotiti. Tu vidim en vijak, druga pa ni. Sila mejhen vijak. Aha, to je vse tako dol. Se ta ležica tule bohoti. Tole že kar vidim, kak napis v slovenskem časopisu. Marijo ubil njen likalnik. Evo ga. Zdaj smo prišli do lučke in do kontaktov od kabla. Tukaj je znak za ozemljitev, N pomeni nulo, torej modro žico, in L pomeni fazo, torej rjavo žico. Po novem so rjave, včasih so bile črne. In to je zdaj treba odviti. Tule bom še odvil tale nosilec kabla, ki preprečuje, da bi se kabel ven spipo ob kaki nesreči. Kole. Vijaku ni potrebno čisto odviti, ravno toliko, da dobimo žičke ven. Tukaj gre lučka na nulo. Tako to si lahko zapišete, ali si pa seveda zadevo slikate in bo tudi veljalo. Tako. Evo, imamo zadevo zuni. Tole bomo dol potegnali. Tako. Aha, zdaj pa vidim, da je sistem. To je zdaj malo starejši likalnik, ampak pomembno je zaporedje, kako gre kabel noter. Evo. Tako. Hvala lepa za vsa leta dolgega dela. Zdaj pa bejš. Vun po novem. Nobel. Dobro. In zdaj gremo. Prvo čez tole, pa čez tole, pa iz tole izolacijo gor. Aha. Takle. In zdaj tako, torej, vrnemo po istem vrstnem redu. Preden se zategne, je treba se dobro prepričati, da se je žica lepo not usedla. Ti novi kabli imajo tako zaključek s kovino, tako da je to potem res dobra
prevodnost. Nula gre na N. In faza gre na L. Kam gre pa lučka? Aha. Lučka gre tudi na nulo. Tako. Zdaj pa pomembno, ko fiksiramo te ležice nazaj, da je obvezno tale, ki prime kabel, da se ne more staknati, že na izolaciji, ne na žicah. Ful vam bo tudi lažje. Dosti lažje je, če si en vijak pustimo notri. Vseeno malo tole s prsti, tako. Ker je nov, pa de bo kabel. Mogoče pa le moramo malo pomatrati. In zdaj z občutkom to oboje zategnemo. Tako. Tole si ne morem pomagati, kot da malo tega le prahu od likanja obrišem. Tako. In zdaj se lotimo sestavljanja. Tukaj pogledamo tudi, kako se lučka usede noter v bistvu ta rdeči del plastike, ki potem da to značilno barvo, kadar likalnik deluje, oziroma kadar se termostat oklaplja in izklaplja. Da se lepo usede v ležišče. Tako. In zdaj, da bo lažje, bi jaz v tem primeru ta mali vijak že kar privil noter, da bo potem vse skupaj držal, ko bomo fiksirali zgornji del, da nam ne bo vse opletal. Še nisi dovolj. Ne, pri kakih novejših moraš zelo paziti, da ne zategneš preveč, da kaj ne pokne. Pri tehle veteranih je pa ti sam dej. Ok. Tako. In zdaj vrnemo še tale del, tole damo nazaj. Tako. Preverimo, da se lepo usede. Tako. A to smo zdaj že konc? Ja, tako enostavna je menjava kabla na likalniku. No, to je bilo pa res enostavno. Za servis sem potreboval samo nov kabel in en izvijač. Pri starem kablu ne ga vržiti v stran. Na kritični točki se ga odreže in se ga lahko porabi za predelavo kakšne hude retro luči ali kaj podobnega. Vse veste, kreativa je the best. Likalnik, če se da popraviti, itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No. Ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji.
Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker se veste, itak, da se da.